Epidemija je naredila otrokom, mladostnikom in tudi študentom največjo krivico. Tako ocenjujemo tudi mi. Dobesedno se jih je pozabilo, potisnilo se jih je iz življenja, zaprlo se jih je v nek prostor in ob tem pozabilo, kaj to pomeni za generacijo. Jaz vedno zelo rada povem, moja prijateljica ima hčerko, ki ima danes 18 let. Ona danes doživlja tisto, kar smo mi doživljali pri 16 letih. Se pravi, otroci so zgubili 2 leti nekega socialnega življenja, nekega obdobja, ki ga v bistvu mora vsak mlad človek dati skozi. Pa ne bo to, ne vem, žuranje ali pa druženje s prijatelji od spode pod bloki. Ne? Mislim, da jim je in to obdobje jim je pustilo zelo velike posledice. Mi smo državo opozorili že po prvem valu, da so se klici na tom telefon bistveno spremenili. Mi smo imeli v preteklosti mogoče vsak 65 klic, ko je otrok spregovoril o razmišljanju o samomoru. Danes je to vsak 15 klic. In v času epidemije smo v bistvu imeli skoraj dnevno klice, ko so otroci govorili, glej, sedim ob progi, kaj bom naredil, bom skočil pod vlak ali ne bom. Ne? In tukaj smo mi zaznali eno veliko stisko. In kaj je naredila država? V bistvu nič. Ugotavljamo, da nam manjka pediatrov, pedopsihiatrov, otroci in mladostniki čakajo 2 leti na obravnavo pri psihologu. To je sploh nepredstavljivo. Ne? Jaz pravim, jaz pri mojih letih si lahko privoščim, pa če prijem v stisko, počakam nekaj časa. Ampak mladostnik pa tega ne sme. On ima še celo življenje pred sabo. Ne? Tako da tukaj vidimo, da je bilo to dejansko spregledano in država bi lahko reagirala pravočasno, če bi nas poslušala. Ne? Nažalost, včasih nevladnike jemljajo kot ne bodi ga treba, ne? Kaj vi zmeraj nekaj kričite, ampak v bistvu mi delamo z ljudmi. Ne? Mi smo na terenu, naši prostovoljci dnevno dvigajo telefon in se pogovarjajo s temi mladostniki. Tako da tukaj se mi zdi, da država izgublja priložnost, ker bi lahko zelo hitro začutila, kaj je potrebno dodatno narediti.